Bistra je kraj z izredno pestro krajevno zgodovino. Danes se v njej nahaja Tehniški muzej Slovenije, ni bil pa to vedno njen namen. V daljni preteklosti je Bistra služila kot samostan. In to ne popolnoma navaden samostan, bil je to kartuzijanski samostan, ki je veljal za enega najbolj strogih monastičnih redov v srednjem veku in tudi pozneje. Tukaj so bivali menihi, ki so se morali držati izredno strogih redovnih pravil. Držali so se pravila molčečnosti, kar pomeni, da so ves čas molčali in se niso smeli pogovarjati eden z drugim. Držati so se morali pa tudi stroge klauzure, kar pomeni, da Bistra niso smeli zapuščati in so ves čas nekako živeli v začrtanih mejah te Bistre in samostana. Žal se iz tega srednjeveškega obdobja, torej ta najstarejšega obdobja Bistre, ni ohranilo veliko stavb. Večina stavb, ki jih danes vidimo, so tam iz 16. pa 17. stoletja in imajo že to novo veško baročno podobo. Imamo pa to srečo tu v Bistri, da se je pa en del Bistre ohranil še iz srednjega veka. Gre seveda za tale pritlični prostor tukaj za mano, pri katerem gre seveda za križni hodnik samostana. To je bilo nekoč srce Bistre, hodnik, ki je nekoč povezoval njene najpomembnejše dele. Povezoval je in cerkev in slavnostno jedilnico, kapiteljsko dvorano, kjer so se oni sestajali v obnovnih primerih, in ostala poslopja, kjer so oni skupno živeli. Ta hodnik je poseben tudi zaradi tega, ker je zgrajen v takem lepem primeru srednjeveškega gotskega sloga in je lepo ukrašen, tako s slikarskim okrasom, kot tudi z kamnoseškim kiparskim glasom.